Razumem, da vam to ni všeč, ampak ta spis je zagotovo pravi. Kako ste lahko tako prepričani? Preverila sem pri Arhivu Republike Slovenije. Zagotovili so mi, da je spis videti avtentično. Videti avtentično? Torej niste 100% prepričani? Lejte, jaz sam opravljam svoje delo. To reportažo boste predvajali, kot je bilo zmenjen. To je vse. Ampak če se Rozmanu kaj zgodi, ga bom imela jaz na vesti. Mogoče pa preveč misliš na druge, pa premal nase. Rada bi mu dala sam malo časa. Intervju bo na programu, ampak bi bil malo kasneji. Ne. To reportažo boš predvajala takoj. Če se ne motam, si ločena in imaš dva mehna otroka. Kako jih boš preživljala, če boš brezposelna? Sem še nekaj brezposelna. Še kaj? Ja. Lahko, ko bo očetu boljš, jaz dodam svojo izjavo. Samo veselje mi bo. Je bil morda nenaklonjen zato, ker je prodaja polovice podjetja potekala v neravno najbolj običajnih okoliščinah? Ne, glejte, podjetje se je prodajalo povsem normalno. Ker je bila to pravzaprav prevara, drži? Čakajte, kakšna prevara? Ko hula svila, labo da si dobila. Zmago, to ni labod, meni se zdi, da je to gos. Uli me, no, že cel dan kleafne guncamo, no. Sam to še bi mal pomagal. 5 minut, lej pa sem ferti. Ma dej, doste mam. Lunch.